se je okrog 300 tekačev zagnalo v 2558 metrov visoki Grintovec. Ob progi se je zbralo ogromno gledalcev, na cilju pa seveda le srečneži, ki so na vrhu dočakali prihod tekačev. Pred tem pa še usodnejši dogodek. Mlad par si je na Grintovcu obljubil večno zvestobo. Poroko na najvišjem vrhu Grintovcev je včeraj opravil papež. Ne sicer tisti iz Rima, ampak Dušan Papež, organizator tokratnega že 14. gorskega teka na Grintovec. Se malo kje, da jih papež poroča in da imate na 500, tako da, če se bom kaj zmo tu, mi je vse oproščeno. Kljub višini, kjer že ni več grehov in malce trime, je papež dobro opravil svoje poslanstvo. Natalija, zdaj je zrak malo bolj tak redek, ampak ali se še zmeraj sprejmeš tega tvojega Jureta za žena? Za moža. Nevesta je rada obljubila, da bo možu pustila na vsa tekaška tekmovanja. Zato pa jo zdaj razglašam v imenu vseh, da bo ta srečna in čim več hodila po zaklepih, lepih naših ribih. Kot se za poroke spodobi, je bilo po obredu zelo veselo, saj je bilo dosti svatov, tudi tekačev, ki so prihajali na vrh. Ja, svati so pa že prej vedel, da bova šla. Ženi, ki je že trikrat tekmoval na teku na Grintovec, je priznal, da je ideja o poroki na vrhu zorela že dlje časa. Počasi to nanesel, kako pa če bi šla po poroki še na Grintovce, ne? Na začetku bistvu niti nisem vedela, kaj bo, kako bo to zgledal. Drugače mi zdel pa taki tek, ki je zanimiv in je res vsaka čas, vsakem, ko pride gor, no. Na koncu se je slavje preselilo še v dolino, kjer so slavili tudi vsi, ki so se včeraj udeležili teka na Grintovec.